Narišite graf funkcije f od x je 3 na x minus 1 in njeno asimptoto. Zapišite ničlo funkcije in enačbo asimptote. Točki t1 minus 1 vejca y1 in točki t2 x2 vejca y ležita na grafu funkcije. Izračunajte y1 in x2. Graf bomo narisali tako, da bomo v prvem koraku narisali graf osnovne eksponentne funkcije, to je 3 na x. Pomagamo si s tabelo. Za x izberemo nekaj vrednosti, minus 2, minus 1, nič in 1 in jih po formuli 3 na x izračunamo. 3 na minus 2 je 1 devetina. 3 na minus 1, 1 tretjina. 3 na nič je 1 in 3 na 1 je 3. Točke sedaj vrišemo v koordinatni sistem. Minus 2, 1 devetina, minus 1, 1 tretjina, nič 1 in 1, 3. Povežemo in narišemo graf osnovne eksponentne funkcije. Minus 1 pa predstavlja premik grafa za eno enoto navzdol. Torej vsako točko našega grafa prestavimo za eno navzdol. Seveda se ob tem premakne tudi asimptota, ki jo narišemo pri minus enki. Narišemo graf. To je graf funkcije 3 na x minus 1. Zapišimo ničlo funkcije. Ničla je točka, kjer graf funkcije seka abscisno os, to je pri nič. Asimptota pa je premica, kateri se graf približuje in to je premica z enačbo y je minus 1. Točka t1 s koordinato minus 1 in y1 leži na našem grafu, kar pomeni, da lahko njeno poznano koordinato, torej absciso oziroma x koordinato, ustavimo v predpis. y1 je torej 3 na minus 1 in minus 1. Izračunamo vrednost tega izraza. Ulomke odštevamo tako, da damo na skupni imenovalec in dobimo, da je y minus 2 tretjini. Torej, če zapišemo točko, je to minus 1 vejca minus 2 tretjini točka t1. Pri točki t2 pa poznamo koordinato, torej y koordinato, zato bomo namesto y oziroma f od x v enačbo naše funkcije vstavili 8. X ne poznamo, zato ga pripišemo in rešujemo enačbo. Števila prenesemo na eno stran, potenco pustimo na drugi strani. Seštejemo na levi strani, 9 je enako 3 na x. 9 zapišemo kot potenco 3 na kvadrat in tako dobimo, da je x enak 2. Torej, točka t2 ima koordinati 2 in 8.